znamo tudi mi reči Bogu i Jezusu, Oče, naj se zgodi tvoja in ne moja volja. Kaj menite, gospod župnik? Verjetno je težko. To je res težko in vsak dan v življenju se to potrjuje. Kajti ena izmed glavnih prošenj Oče našo, ki jih imamo, je ravno ta. Ko rečemo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. In ravno to je človeka v življenju najtiže reči. Kajti vidim, da najlažje izpolniti svojo voljo. In jo tudi svojo voljo potencirati, torej jo tudi drugemu človeku nekako usiljevati, da vedno človek hoče imeti svoj prav, da je v temo naravnan in to je problem torej današnjega človeštva, da bi se bolj človeštvo in človek bolj uresničeval po tej molitvi, da bi res znal reči tudi, zgodi se pa tudi tvoja volja, da vse, kar naredim, naredim v dobri veri, da je vendarle nad mano še nekdo, ki želi tudi iskreno blagosloviti to moje dejanje, dogajanje, da želi tudi, da iskreno rečem, ampak vse to, kar sem naredil, ne bo imelo pravega smisla, če ne bo to vse blagoslovljeno, če ne bo to vse blagoslovljeno od zgoraj, da bo tudi Jezusova volja uresničena v tem mojem življenju, v tem mojem dejanju in dogajanju. Zato je pomembno, da rečem, Oče, zgodi se tvoja, ne moja volja. To je tudi zgled Jezus. Se spomnite iskreno, kako je tam v vrtu Getsemani, v tem strašnem agoniji, trpljenju, tudi sam rekel, Oče, če je mogoče, naj gre ta kelih mimo mene, ampak ne moja, ampak tvoja volja naj se zgodi. Torej je dejansko občutil to težo duhovnega in fizičnega trpljenja, ampak po drugi strani pa takoj pristavil, torej, ampak ne moja, tvoja volja naj se zgodi. In to, poglejte, se mu je točno obrestovalo, da je njegova daritev na križu bila zmaga in tudi naša daritev na križu, torej z njim, naše trpljenje dobiva s tem čisto drugačno vrednost in smisel, da lahko po trpljenju tudi napredujemo po poti duhovnega življenja. In bolj, ko bomo naše življenje, naše dejanje usmerili po njegovi volji, lažje nam bo. Ker Jezus je rekel, vzemite moje jarmo nase in učite se od mene, ker sem krotak in iz srca ponižen in našli boste mir svojim dušam. Torej, če prenesemo svoj križ tudi na njega in iskreno živimo, potem tudi skliknemo, zgodi se tvoja volja. Torej, mi bomo naredili vse, kar je v naši moči, ampak obenem bomo prosili, naj se zgodi njegova volja, da bo iskreno blagoslov še bolj uresničen.